Robert, danes sva na setu serije Za hribom, kjer ti igraš eno od glavnih vlog. Povej, kako je? Se mi zdi, da imate kar vroče. Ja, je, ne, zaradi alfice, a veš, ker se pleh se greje, pa glih sle sva, tako da zaradi tega imaš občutek. Ne, ampak je, drugače je super, imamo skozi smo zunaj, sonce je, tako da nas pripeka. Povej, ti igraš Đurota, ki je točno na ta avto, ki je za nama zelo navezan. Je, res. Kako bi ga sicer opisal? Ja, to je taka strela, ne, rdeča strela. Enkrat v tekstu rečem, da tekmuje z vetrom. Neuničljiva alfica. Ljubezen Đurotovega življenja, največja skrb, ker je dojenček, no, tako da največ mu pomeni ta alfica. Sam ne Eriki poveda tega. Dej, no, tu mi bejš čekati. Ja. Redi? Ja. Dej. Tako da, je Erika tudi, je blizu, no. Je tam. Je tam. Je tam. Ajde, izenačeno, ne. Ok, a sta si z Đurotom, on je v bistvu vaški frajer, ampak je Erika ena edina, čeprav mu paše mogoče pozornost, če sem jaz prav razumela, ne? Ja, recimo, da mu paše pozornost, ampak je pa glede tega, glede zvestobe, pa ni vprašanje. Tako da je tak poseben vaški frajer, ki ima samo eno, tako da. Takih je malo. Yeah. Pa če greva na to, kakšen je Đuro, ne zdaj samo, kar se ljubezni tiče, a sta si v kakšni točki podobna? Je oba ful dober vozva avto. Sam sebe pohvalil. Ne, mislim, pač moreš, ne, a veš, ker tle nismo, nimamo teh, kako se reče, kaskaderjev, ne, in doskrat moram alfo tudi obrn, zročno pa tako, ne, tako da se moram pohvaliti, da mi to kar gre, tudi DOP me doskrat pohvali. Tako da sem en tak Tom Cruise, a veš, ker sam dela te stvari. Sam glede tega, ne, ne, ostalo pustimo, ne. Avto znam voziti, tle se konča, veš, pustimo, ne, pa frizura je, ne. Tako da ja, mislim, glede tega, da znava voziti avto, sva si podobna, glede ostalih stvari pa bi se hitro končali, no. Barvo lasne marava glih iste, to nisva na istem, tudi lanac nimava istega okusa, ure ne bi imel zlate. Spoiler iz zlate, ne, iz platine, po cel svet bova prevozila skupaj. No, morebit bova Erika vzela, morebit pa ne. Skozi gobcali. Omenil si barvo las, kako si se jo ti navadil, ker to je nekaj, kar ti zdaj nosiš, ne? Ja, ja, je res. Prvo sezono je bilo kar težko, no. Prva dva tedna sploh ogledalo, nisem ga maral preveč. Strašen. Ja, ampak zdaj recimo, da sem se navadil, mogoče zdaj druga sezona bo malo drugač, ker imam tudi ob strani pobarvan, pa ni več čelada, tako da zdaj malo zdaj vsaj prebavljivo, no. Do konca bo šlo pa na rjavo. Ja, upam. S koga skupalka? Kod si bil? Ja, pa sem šel, ne, da bi sprav bacile sebe. Poslje sem bil pa tako zmatran, da sem kar tam zalijevil. Jaz mislim, da je za hribom ena taka mešanca vsega, no. Imaš noter ljubezen po domače, ne. Imaš noter kmetijo. Imaš pa noter tudi ene Monty Pythonske momente, ki se mi zdi, da je to ipak toliko premakneno, pa ful dobro zmontiran v nekem modernem stilu, tako malo gre hitro, malo so efekti zvočni, vse se dogaja, da je ena ta zmest domačnosti pa nekega humorja, ki je toliko premaknen, da vemo, da se hecamo, ne, vse skupaj, da to deluje, da je za pogledati in da, ko prideš noter, da se navadiš na ta humor, ki ga mi tle uporabljamo, da mislim, da ko to sprejmeš, ne moreš nehati. Vabljeni za hribom. Vabljeni za hribom, ne. Za hribom. Za hribom. Ja.